Obmeti prosa je bilo v Mengšu od nikdaj veliko smeha in veselja. Kot nam je znano, so proso nikdaj imeli z nogami, da so učili zrnje od plevu. Običajno so se zbrali pri hiši na večer, dogodek pa se je pogosto s pesmijo in plesom raztegnil pozno v noč. Ker je bilo nekdaj priložnosti za srečevanje fantov in deklet malo, se je ob takšnih dogodkih nemalokrat na skrivaj razvila tudi kakšna nova simpatija. Starejši vedo povedati, da sta v plesu pod nogami velikokrat izginila tudi sramežljivost in zadržanost. Ob medvi prosa se bo v nadaljevanju zbrala mladinska folklorna skupina Mengeš.